Dobar dan, dobrodošli nazaj po dolgoj odsotnosti. Nazaj na GTA Slovenija, YouTube kanal. Danes bomo videli skupaj, jaz sem tudi po dolgom času spet gor, bomo videli skupaj, kaj je novega. Pravijo, da je nekaj dobrih, novih motorjev oziroma avto na voljo. Pa bomo skupaj kar pregledali to. Ja, to so kolesa. O, da vidimo, kaj imamo. Au. Part of bikers. Pregledali bomo avte. Kaki so, skupaj bomo zrihtali. Uf, ta je dobro. Kakačo, brag. In Raptor. To je novega. Tukaj. Pol pa imamo še, ne pod legendari, ne, ampak imamo pod, veš, ta zadnjo. Imamo pa, kako lahko vidite, kopico novih motorjev in tu kar 3, 6, 9, 12 različnih motorjev. Vse skupaj, vse ne bomo mogli predelati, ampak mač je su, ta je dobro. Mislim, da si bomo enega razbrali, pa ga skupaj zrihtali. Evo, skuter. Pagasi Faggio Sport. Noro. Nagasaki Chimera. Ta je, ta se mi zdi še tako najbolj. No, bomo kar tega naročili. Kupamo tega. Zamenjati pa moramo, men da ne. Ki dominat. A mislim, da bomo kar tle. Tega kupli. Pa iz prejšnje pod legendari še tega, da vidimo, kak je ta stroj. In bomo tu skupaj zrihtali. Torej počakamo samo, da nam javijo in gremo po motorje. Evo, in že imam prvega čoper oziroma tricikl, ki izgleda absolutno neverjetno. Da vidimo, še sprobamo, kako gre to. Zavija. Kar fajn. Super. Gremo kar probati zrihtati, da vidimo, kaj je lahko. In če dajeti po zadnji. Neverjetno. Res gleda absolutno neverjetno dobro. Vidimo, če se ga da tudi dobro zrihtati, oziroma kaj se sploh da zrihtati. Ne. Bra. Dobro smo to rešili. Že sam po sebi je neverjetno močen, ker sam. Ja. Mogel sem se, ne. Še dobro, da je. A bomo lahko šli ven z teh dreves. Zavije kar močno. Pardon. Zavije kar dobro. Tako da vidimo, kaj imamo vse na voljo. Evo nas, dobran. O, armor bomo dali na full. Brakes, tudi body. Da vidimo, kaj je tle. Noro. Že vidim, da se da
kar polno zrihtat. Kaj imamo tukaj? A damo brez prvo, ajde. Progamo brez sic. To ne vemo, kar on sedi na njemi, ali imamo kdaj ne usnjen sedeš, to je uredi. Tank, rezervar, damo, ta je bolan. Ta je bolan, ta je bo. Aha, to je tukaj. Mašina bo tale, se zdi krolidi, in imamo še menjanik. O, sklopka, oziroma menjalnik bo, damo skal, jacket chest, to bomo dali še sprav. Tako. Engine. Mo, zelo fajn se ga da zrihta, damo kar kromiran ga, valjda, to damo na full. Filtre, wow. Prav presenečen sem, koliko se ga da zrihtat. Mislim, da mu dali kar tega, ker je kar viden. Ta na špico, ta se mi dopade. O, spuh, vidimo, če imamo do Krapoviča. O. Noro, ampak se mi... Znači se mi tukaj dopade, damo tega osnovnega, tako, malo ven, to narabimo. To bomo kar pastili. Luči damo Xenon Lights, valjda, da vidimo, wow. Wow, ameriško, tu se mi dopade. Tropical Green, oh my god, koliko je tega, ej. O, ta je tudi dobro, vojaški. A, naredimo vojaškega, damo tu, pa bomo pol... O, še stara. Neverjetno, koliko ima opcij za predelavo, ampak bomo pustili tega. To že imamo. Tablica je mičkena ne bo. O, da vidimo, tira bi najbolj pasala. Mislim, da je ena taka na vojaško bila bomba. Rjava. Ker taz ga bomo pestili. Tako, evo. A pa zlatega, zlato, naredivo zlato, nek se vidi razkoš in... Kaj je pa druga? Aha, od celega tega. Wow. A bi to lahko dali kakve druge barve. Vidimo. Belo, grej. To tako bomo pustili. To je super, lepo dat ga nečemo. Transmission, itak na full, turbo, valjda. Mislim, da je bilo tudi počasi, kaj pa... Play gume. A, nima gum. Ali sam jaz ne vidim. Play, trans, presel. Nima. Bodywork. Ni, ampak to je to, jaz mislim, da zgleda neverjetno bolano. Še da ga testiramo. Noro. Hoho, bolano, kako gro je, da vidimo, nevredni pospeški, še kontrolirati se ga, da kar težko, wow, sami ste videli, ampak mislim, da zgleda tale čopor preprosto bolano. Ajde, joo.
Kaj ga lahko malo sprobam, ali kaj? Pa ste se vsi tle na guzli. Fuh, kar sam me obrne na mesti. Tuk pospeška ima. Neverjetno. Torej, napišite, kaj se vam zdi. Ali vam je všeč, a ste vi že svojega predelali. Ta je meni neverjetno. Bolan čopor, res. O, mislim, da je na vrsti zdaj naslednji motor. Kar gremo k njemu. In levo, tukaj imam že naslednjega. Raptor. Motocikl, tudi neverjetno hudo izgleda. Neki čist druzga v GTA-ju. Tako da mislim, da je caj, da pogledamo še, kako se tega da zrihtati. Neverjetni update, neverjetni, kar se GTA-ja tiče. In Rockstar-ja se res trudi za nas. Neverjetno obladljivo. Auto oziroma motor, kakorkoli že hočete. Neverjetno res. Hudo, vidimo ali se da tudi tega tako dobro zrihta, tako našega čoparja prej. Da vidimo. In evo nas spet, dobro dan. Armor, itak brakes, itak engine, itak horn, lights, uff, tle pa mislim, da ni nekega. Nekega, da bi se ga dalo zrihtati, mislim, da je tle barva in to. Največ, kar lahko damo, spremenimo. Uf, tu zgleda super bel, ampak Raptor, mislim, da je lime green perfektna barva za njega. Druga bi pa lahko bila, to ne, kaka črna. Purple. Bela se mi tukaj ne dopade. Grey, black. Oh ja, damo black. Cell transmission. Oh, tu bo zmaj na cesti. Zmaj. Wheels. Oh, wheels. Tu se pa lahko spreminja kupar avti. Ne vem, odločite se vi, ali je tu motor, ali je tu avto, jaz ne vem. Po moje je pol-pol, ha. Kaj pa vem. A te so free. Damo sport, da vidimo, kaj imamo pod športke. O, te so bolane, te izgledajo bolane. Vam dali kar te. Če kaj drugega slučajno. Te mi nekako še najbolj zgledajo. Čeprav te tudi niso slabe za tak avtok. Pa tile. Tile, evo. Damo te Carbon Air Color. A imamo Lime Green. Yellow Race, Lime Green. To bomo dali tako. Custom damo tole, se da nas ne morajo streljati. Windows, ki ima pa to okna. Ah. Šipco spredno, da. Pa dejmo, kaj. In tu je mislim, da kar tu.
Nima veze, če se ga da dobro zrihtati ali ne, meni še zmeraj avto zgleda noro dobro. Noro hudo. Zdaj, caj sam, da ga še testiramo, če gre to. Raptor, da je napisano, da pade odzadi. Zelo hiter avtek, tak. Mogoče tudi za dirke, če se ga da slučajno uporabljati, še ne vem, bomo sprobali. Napišite vaše mnenje, kaj se vam zdi, kjer je vaš najljubši avto oziroma motor, ki je prišel zdaj ven. A se vam dopadajo novi updati? In tako. Mi se bomo pa videli pri naslednjih, mogoče v dirkah. Ali pa kakšni novi seriji videov oziroma novih zgodb. Tako da, drste še in čau!